sem zadnjič rekel, više kot gre, bolje bo, sem imel v mislih tole. Najvišje, kar v Sloveniji obstaja. Dobro, ne pripelje na 5000 metrov, kot nam je uspel Peruju, je pa pri nas tudi ena cesta, ki pripelje preko 2000 metrov nad morje. Morda kdo ne ve, to je bila tudi najvišja gorska cesta v Jugoslaviji. Pravijo, da je visoka nad morjem zrak redek in da se turbomotorji tam bolje obnesejo. Torej sem dobro izbral. BMW i8 je, kaj pa sploh je, najbolj futurističen avto tega časa. Še dobro, da nisem debel. Po izgledu že, pa tudi tehnologija ni od muh. Gre za priključni hibrid, ki mu lahko doma napolnite baterijo v 2 do 4 urah, da potem strašite pešce v mestu ali pa tukaj kozoroge. Ravno prav velik je, da se dokaj suvereno spopadete tudi s tako zahtevno in ozko cesto, kot je tale na Mangart. Tisto s turbino na višini je sicer res, ampak tudi sam bom brez plinske maske, brez težav dihal na vrhu, ker vseeno ne gre v takšne višave. Mogočni Mangart je z 2679 metri četrti najvišji vrh pri nas. Asfaltirana cesta pa prileze do kar 2072 metrov. Zgrajena je bila že leta 1938 in na njej lahko poslušate zvok motorja tudi v takšnih divjih tunelih. Razgled je fantastičen. Če je dan lep, se vidi res daleč in je treba kar paziti, da ne gledaš preveč okrog, ker mimogrede zapelješ v kakšen prepad. Joj, sam to ne, bi bilo res škoda avta. Koga briga zame. Za vzdrževanje ceste, ki sicer ni v vrhunskem stanju, ampak je veliko boljše kot marsikatera v Sloveniji, je treba spodaj plačati 5 evrov ekološke takse. In ko se takole vozim po njej, se spomnim na vse tiste avstrijske gorske ceste, ki jih znajo naši severni sosedje še kako dobro zaračunati. Tukaj žal gre na drugo stran, kjer je samo en velik prepad, ampak če bi šle lahko čez, bi bil pa tule pravi raj za ljubitelje motornih vozil. Že vidim legendarne dirke za veliko nagrado Mangarta. Pa saj, zakaj pa ne? S takšnimi avtomobili bi to lahko izpeljali tudi v zaščitenem narodnem parku. Z i8 bi bil tukaj še kako konkurenčen, celo Anže bi se mogel sprijazniti z drugim mestom, ker imam telih 362 konjev že v malem prstu. Če pri tem avtu kaj res navduši, je to odzivnost in lahkotnost. Kljub zajetni bateriji, ki ima kapaciteto 7,1 kWh, to je za nekih 30 km, avto tehta manj kot 1,5 tone in verjetno jasno zakaj. Oglikova vlakna, ja. Pospešek do 100 4,4 sekunde in če sem že pri podatkih, elektromotor ima 96 kW, samo 1,5 litrski turbo trivaljnik pa 170 kW, torej 231 konjev. Super športnik za prihodnost, pravi BMW. Jaz pa perfekten avto za idilične slovenske gore. Dobrih 12 km je dolga cesta od odcepa pod predelom in so jo v času svetovne gospodarske krize zgradili kar lepo z javnimi deli. Pomislite nekaj takšnega danes. Je pa pri tej cesti pomembno še nekaj. Ker je v Triglavskem narodnem parku ni ravno namenjena podiranju hitrostnih rekordov, ampak uživanju v naravi. In mirno lahko rečem, da je tole najlepša cesta v Sloveniji. Na njej je poleti tudi ogromno kolesarjev in pohodnikov, čeprav so zdaj, tako kot jaz, vsi v službi. Ker ne gre za navadno prometno cesto, ponekod ni ograje, zato brez izgovorov, ko boste strašili ptiče med letom v tisti prepad tamle dol. No in kaj, dobro sem izbral. Zdaj grem pa polniti baterijo. Je kar dolg klanec dol in se bo verjetno fino napolnila. Pa naj še kdo reče, da se ne splača prijeti gor.